predelovali vsebine, kot jaz tako razumem. Mi smo se ukvarjali o vseh postopkih in tistih stvarih, ki bi se morali izvesti, tako da bi se morali. Pojavljajo se razne zavarovanja. Jaz smo mimo pa zelo čvrste dokaze, kako je bilo, oziroma kako je bilo več. In mi dve... A to je glavno? To je glavno. Pa še plus tega nastarati, kot da poslovno rezultate samo. Mi smo nadaljevali delo prejšnjega nadzornega sveta, mi smo imeli skupno sejo v prejšnjem nadzornem svetu, kjer so nas opozorili na določene stvari, ki so mi so mogli, morali en prehod izvesti. In mi smo se takrat zahvalili za njihovo delo, ki so bili sestavljeni, so bili popolnoma drugače, popolnoma obdelani. Zaključki ali pa vsaj osnovni, v osnovi so bili zelo, zelo podobni. No, šako se počita, on je preveč varčen. Ne pripusti... Hvala lepo. Je tudi to eno počito, ne? To denarne rezervi, ki ga tudi moram imeti, ampak kako ali privlačim v depoziciji? Da je to v interesu, to se njemu očita, če on smo vsem šakalom zapasili. Kako bi se uskrbili? Zdaj, da je to kao, da je rekel, kaj je...